Lučka, Lučka, tako sem hitel, da sem na poti izgubil rokavico. Nič za to, še dobro, da imaš vse eno. Drugo roko ti bom jaz povedala. Pridi, greva na sprehod. Kaj misliš, Lučka, se lahko tudi stvari zaljubijo tako kot midva? Kot midva? Ja, no, pa kot, da se ima radi in ima veliko za povedati. Kot midva. Ne vem, Jane. Veš kaj, če že ne v resnici, pa da do to vsanja. Rokavica, rokavica, kje si? Čakam te že pol ure. Oprosti, dragi, nisem se mogla otresti svojega mlajšega brata. Rokavičnik, rokavičnik, pridi sem hitro. Kaj me kliče sestrica rokavica? Naj vaju predstavim. Moj fant nogavičnik in moj bratec rokavičnik. Me veseli. Mer pa prav nič. Rokavičnik, kako se pa obnašaš? Za tvoj fant obnašaš, saj se niti rokovati ne zna. Ve, rokavice se rokujete, me nogavice se pa nogujemo. Oprosti, dragi, saj je še otrok. Od rokavičnik, pač. Ja, vidim, da ga bo moja mlajša sestrica mogla zaposliti. Daj, da jo pokličem. Nogavica, nogavica, nogavica. Kaj, starina, zakaj me spet kličeš? Naj vas predstavim. Moja sestrica, nogavica, moja punca, rokavica in njen fant. In njen brat rokavičnik. Me veseli. Mene pa prav nič. Nogavica, kako se pa obnašaš? Kako se pa tvoja punca obnaša? Saj se niti nagovati ne zna. Ve, nogavice se nagujete, me rokavice se pa rokujemo. Oprosti, se veš, da je muči puberteta pa to. Pač. Ali bi prosim popazila na rokavičnika? Ne. Prosim. Ne. Prosim. Ne. Vedno, ko imaš ti zmenek, mam jaz čuvati otroke. To bo zadnjič, no, prosim. Samo pod enim pogojem. Kakšnim pogojem? Da naj z rokavičnikom spustite na vrtiljak. Vrtiljak? Kakšen vrtiljak? Pralni stroj. Te imam pa zelo rad. Naj vam bo, se si zelo umazana po drsanju po parketu včeraj. Ti tudi, kako misliš, da bo lahko tvoja punca to prenašala? Izgini ta žengla, hitro, hitro! Hitro, ta pravi stroj, hitro! Saj že greva. Dajva, sama sma, zapojma, zaplešma. Veš kaj, z njima bomo midva zavedno skupaj. Nogavičnik, skoči. Hej, skočiva skupaj. Poglej, to je rokavica. In to je nogavica. Ne bo največ zemlo. Kaj bi počela? Gremo pa? Prav. Poglej, kdo je prišel za nama. Ne preostane nama drugega, kot da greva v kino. Tako pa lahko vse malo sama. Prav. Yeah.
film bi gledala. Bi gledala ljubezenski film? Super ideja. Ej, Nogavičnik, meni pa ta film sploh ni všeč. Se strinjam, si za pobeg? Ja, gremo. Hop, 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 hop. O, kako ste si, pa grem na njih. Lučka, Lučka, pogani, koga sem videl zunaj. Kaj? Prim, prim, samo videla. Hop, hop, hop. Kaj to? Mante. Mante, mante, ha, ni. Hop, hop, kje si? Bratici, sestrica. Vzala smo jo kinu. Brate. Sestrica. Kje sta? Sestrica, no. Brate. Pa kje sta? Bratec. Ojoj, joj, tukaj. Kujišljaj. Zagotovo nama ne bo nič naredila, ko spregovoriva. Lučka, zakaj jokaš? Naj pomagava. Ja, ne, pridi na nazaj. Tudi predmeti lahko kdaj živijo. Mi da pa potrebujava pomoč. Oh, wow. Joj, joj, ta Marija, resnično, resnično. Brate, sestrica. Kaj se je zgodilo? Nekaj sta ušpičila, bosta že sama povedala. Ste samo lažje, ja, nisla hoca, sam pusma pa lažna. Se upravičujem za vse probleme, ki ste jih povzročila. Ja, samo mamo sva želela biti sama. Je že vredno, samo naslednjič bolje popasite na otroke. Bova. Nasvidenje. Adijo. Nasvidenje. Nasvidenje. Mislim, da sem se tudi najmanjša dva zaljubila. Tudi meni se tako. Pridi, prija tudi videla, da bo prija. Aj, ta človeška mladina. Pridi, Nogavičnik, greva tudi midva na vrtiljak. Pa pojdiva.